S kitkom v svet pravljic. Tudi v današnjem torkovem popoldnevu se bomo s kitkom potopili v svet pravljic na valovih Radia Sora. Eva Šturm iz knjižnice Ivana Tavčarja Škofja Loka nam bo danes prebrala ljudsko pravljico Lokvan, ki je objavljena v knjigi Kako so rože prišle na svet, pravljice o rožah z vsega sveta. Pred mnogimi lunami, ko je bil svet še mlad, so bili ljudje srečnejši kot danes. Hrane je bilo dovolj, lov je bil obilen. Rože so kot preproge prekrivale zemljo in ptice so prepevale od jutra do noči. Vse leto je bila pomlad. Zvečer so ljudje posedali ob ognju in občudovali zvezde na nebu. Najsvetlejša med njimi je pritegnila njihovo pozornost. Zdelo se je, da tiči v krošnji bližnjega drevesa in od tam sveti nanje. Nekega mladeniča, ki je rad posedal ob ognju in gledal zvezdnato nebo, je v sanjah obiskalo prelepo dekle. Sem najsvetlejša zvezda, tista, ki se včasih skriva med vejami bližnjega drevesa, mu je zaupala. Ko gledam vaše gore, reke in jezera, bi najraje zapustila nebo in živela med ljudmi. Vprašaj poglavarja svojega plemena, ali bi mi dovolil živeti pri vas. Ko se je mladenič zbudil, se ni mogel načuditi nenavadnim sanjem. Stopil je na plano in zagledal zvezdo, ki je utripala tik nad zemljo. Zamišljen je odšel poglavarju in mu opisal svoje sanje. Možak se je prižgal pipo in se posvetoval s starešinami. Zedinili so se, da se zvezda lahko naseli v njihovi deželi. Naj ostane kar v krošnju bližnjega drevesa, so menili nekateri. Naj se naseli med rože, ki jim ni videti konca ne kraja, so menili drugi. Naslednjo noč je zvezda prišla znova v mladeničeve sanje. Hvala za pomoč, mu je rekla. Najraje bi se spremenila v rožo, v belo rožo na vrhu gore, a kaj, ko bi bila tam ves čas sama. Rada bi bila trava v preriji, a se bojim, da bi me bivoli, ki se tam pasejo, poteptali. Rada bi bila roža na strmi obali, toda tam me otroci, in te imam najraje, ne bi niti opazili. Kaj naj storim? Čez čas je vzkliknila. Živim! Živela bom na jezerski gladini, tam, kjer se otroci vozijo s kanuji. Zvezda se je spustila z neba na vodno gladino. Naslednje jutro je na jezeru plavalo na stotine belih cvetov. Ameriški staroselci jim pravijo bela ali vodna lilija. Mi pa lokvan.